Pozdravljeni vsi skupaj. Letos sem se prvič udeležil maratona Alpe-Scott. Gre za enega težjih kolesarskih maratonov v Sloveniji, dolg 130 km in približno 2000 višincev. No, in tako nas je ta zvok rogu popeljal v začetek tekme. Prvi kilometer je potekala zaprta vožnja, temu je prihajalo do kar nekaj prerivanja, tukaj lahko vidimo, da je bilo že zelo blizu tega, da bi ta dva padla, tako da sem se jaz kar malo držal nazaj. Tukaj, ko smo prišli čez železniško progo, pa se je začela dirka zares in hitrosti so se rahlo povečale, čeprav skupina je ostajala še kar skupaj. Sem bil v bistvu kar presenečen, ker sem še vedno lahko videl čelo skupine tam za ovinkom. Kmalo zatem pa so se začele delati luknje. Zdaj prvih nekaj sem poskušal kar sam pokriti, več kot toliko pa nisem želel pretiravati tukaj v začetku, saj sem se bal, da mi bo spet zmanjkalo podobno kot na Franji. Tako da sem se tukaj, ko je nastala res velika luknja, kar nekako zasidral za tem kolesarjem in vozil za njim. Zdaj nekako nam je tako uspelo se pozicionirati, da pred nama in za nama ni bilo nobene skupine, vse do te ravnine pred preddvorom, kjer sem v daljavi z svojim sokoljem očesom zagledal naslednjo skupinco. Odločil sem se, da malo bolj pritisnem na pedala in jih poskušam uloviti. Zdaj mogoče pozicija ni bila najboljša, ker je bilo še nekaj doline vmes, ampak čez nekaj kilometrov mi je uspelo dohiteti. Kmalo zatem nas je ujela ta skupina, s katero smo potem vozili naprej. Moram reči, da mi je tempo v tej skupini res odgovarjal. Šli smo ravno prav hitro, ni bilo preveč naporno, pa ves čas je vlekel ta tukaj v levi. Ne vem, ali ni hotel menjati, ali kaj je bilo, ampak kar naprej je bil spredaj. Tukaj pred Zgornjim jezerskim, kjer se naklon še nekoliko poveča, smo še malo dodali in začeli dohitevati in prehitevati ostale kolesarje. Ampak glavni napad se je začel ob vznožju spona na jezerski vrh. Tukaj smo še nekaj malega dodali in nadaljevali z res super tempom proti vrhu. Sam sem držal okrog 300 W, kar je znotraj mej, ki jih zmorem, tako da sem se kar držal tega kolesarja pred mano in skupaj z njimi nadaljeval gor. Je pa tudi tako, da ko tako letiš in prehitevaš ostale, ti da kar nekaj motivacije in še dodatno spodbudi, da zdržiš do konca. Zdaj ne vem, kaj se je tukaj tem zgodilo, ampak nekaj se jih je ustavilo, da so si dotočili vodo. Ne vem, ali jim je zmanjkala, so si jo pozabili dotočiti prej. Jaz sem se odločil nadaljevati, tako da sem jezerski vrh oziroma mejni prehod dosegel v približno 16 minutah, s povprečno skoraj 300 W, tako da s tem sem bil kar zadovoljen. Zdaj za spust sem načrtoval nekoliko počasnejšo vožnjo, se nisem želel pretiravati s kakim padcem. Sreči je ta kolesar pred mano vozil približno moj tempo, tako da sem kar vozil za njim. Mislim, da sem izgubila kakšno mesto ali dve. Ampak me to ni preveč skrbelo, saj sem vedel v naslednjem usponu na Pavličevo sedlo pridobil ta mesta nazaj. No, ta spust je minil, kot bi mignil in začel se uspon na najtežji del trase, Pavličevo sedlo. Malo sem se ustrašil tistega tempa iz jezerskega vrha in sem se odločil, da bom šel raje nekoliko počasneje. Gor se sem se bal, da me bo potem zmanjkalo proti koncu dirke. Poskušal sem držati tam okrog 250-260 W, kar mi je tudi uspevalo.
tudi na tem vzponu sem pridobil nekaj mest in na splošno sem bil kar zadovoljen z samim vzponom. Tukaj sem dosegel najvišji del trase, sledi krajši spust do mejnega prehoda, kjer je bila tudi postojanka. Zdaj jaz sem načrtoval ostanek tukaj, torej da si dotočim vodo v bidone in pojem nekaj hrane. Lahko vodo, da vam kaj še? Sabo sem imel tako imenovane rice cake, si jih sam pripravim, saj mi te geli niso preveč všeč. Če koga zanima, bom dodal recept na konec videa. Spust sem nadaljeval sam, ponovno sem še malo bolj previdno in počasneje, saj si nisem želel padca. Proti koncu so me ujela ta dva kolesarja, ki sta bila malenkost hitrejša od mene, tako da sem moral na koncu malo pritisniti, da sem jih ujel. Pa sem se bal, da bi ostal sam tukaj v tej ravnini do naslednjega vrha, kar bi bilo kar slabo. Ampak se je izkazalo, da se je kasneje ujela še ena skupinca in smo skupaj nadaljevali naprej. Zdaj tempo tukaj mi je bil res super, tam nekje 200 vatov v povprečju. Skoraj, da bi lahko šel še par vatov več, ampak verjamem, da tistemu, ki je vlekel spredi, je bilo to dosti težje. Zdaj delali smo menjave, ampak so bile te kar dolge, ne vem sicer zakaj, ampak kot sem že rekel, sem sedel bolj zadnji in se nisem preveč pritoževal nad tem. No, kot že govorim o menjavah, pač zdaj, če vozimo v skupini, je lepo, da vsak pride enkrat na vrsto in se malo potrudi in povleče naprej, tako da ne vem, kaj je ta tukaj delo levo od mene in ravno, ko je imel za iti naprej, ga je nekar zgrabil in je mogel iti nazaj v kolono. Tako da sem jaz tukaj malo potegnil in potem prevzel vlečene skupine za kakšen kilometr ali dva. In tako smo ponavljali vse do naslednjega vzpona. Tukaj je sledilo še dobrih 50 metrov makadama. Zato pa se je cesta počasi začela vzpenjati proti gornjemu gradu. Tukaj sem ponovno zelo nesrečen moment izbral za hrano, saj se ravno začel kar precej starem hlanec. Tukaj je bilo nekaj 100 metrov precej bolj strmo, kot je videti na kameri. Tempo s to skupino mi je res odgovarjal, ampak sem se vseeno odločil, da bom tukaj na vzponu na Črnivec malenko spotegnil naprej. Saj sem vedel, da me bodo fantje potem ujeli pri spustu in sem želel ostati z njimi do konca. Zdaj tukaj je bil tudi naslednji problem, da je postalo zelo, zelo toplo. Tukaj mislim, da je nekomu naredilo celo slabo. Tukaj sem si malo čas krajšil s pogovorom z tekmovalcem. Hvala, se malo. Kako ti bil, piši, kaj ti smo še prehitili? A šta? Kako prehitil, ki smo se stavili? Na vod, ne? Ja. Maš vidim, kaj? Za enkrat skaže, kar bo radil, ja. Glede na to, da smo pa med dvoro, pa ti se stavili. To bi bilo pomembno. Ma tam na začetku je vedno grozno. To je lastika pa. Pa sem eno v redu grupo dobil, pa šlo kar v redu. Šlo delal na YouTube? Vama. Tako, jaz poloči doma. Vem? Grola, lej ne! Bagu! Tako sem dosegel še zadnji klanec na trasi, sledil je samo še spust. Ponovno sem bil brez neke skupine, tako da sem nadaljeval počasi v svojem tempu navzdolj. Proti koncu smo se začeli nabirati in v skupini nadaljevali naprej. Tukaj pa mi je kljub temu, da sem pokazal, naj vseeno nekako uspelo zapeljati direktno čez prvi jašek.
Tukaj nas je spet ujela ta skupina, s katero sem vozil predvsej v čas. Zdaj te, ki smo že tempo kar povečali in delali hitre izmenjave. Sledil je še moj največji sovražnik, krožno križišče, katerega sem tokrat uspešno obvladal in iz njega smo se kar izstrelili v tak dolg šprint. Zdaj tukaj sem jaz po mojem naredil napako, da se nisem dovolj prilepil za zadnjo gumo tam pred mano, tako da nisem skoristil vsega zavetrja, kar je bilo in sem potem nekako popustil. In hkrati pozabil, da je bil še en za mano, ki je potem kot puščica švignil mimo mene ravno pred ciljem. No, kljub temu sem bil s samim rezultatom oziroma nastopom relativno zadovoljen. Prvi cilj je bil, da pridem do konca v enem kosu, kar mi je tudi uspelo, čeprav je bilo parkrat zelo blizu. No, potem, ko sem videl čas od zmagovalcev, no, predvsem Eve, me je malo zanimalo, kje sem največ časa izgubil oziroma kje bi ga lahko več pridobil. Zdaj po ravnini težko karkoli pridobiš, se tam voziš v skupini in si sam vedno počasnejši kot ostali. Tako da za naslednje leto bi mogel definitivno malo povečati hitrost na vseh treh usponih. Ter po mojem v začetku se nekako zagrebst in preriniti v spredje, da ostaneš z neko hitrejšo skupino. Sicer je to kar riskantno, saj se v tem prerivanju v začetku res pogosto dogaja padci, ampak kot bi rekel Roglič, no risk, no glory.